Zdaj mogoče dam kakšen banalen primer, ampak danes sem razmišljal o avtu. Alkoholizem se mi zdi, da je eden od vzorcev. To je nekaj, kar ne podeduješ, ne rodiš se pijan, ampak to je vzorc, ki si ga videl pri svojih starših. In dejansko na koncu dneva je izbira, ali boš ti pil ali ne boš pil, ampak enem rata, drugim ne. Ne? Razbiti ta vzorc, pa reči, moji starši so recimo bili alkoholiki, jaz ne bom. Torej je izbira, nisi s tem rojen. In tvoja odločitev je. In zdaj vsaka naslednja generacija pa lahko te druge vzorce, ki so mu ostali, tudi razbije in prenese na naslednjo rod. Zprav, če ti poenostavim, mislim, moja filozofija je, če bi se vsak rod trudil odstraniti slabe vzorce svojih prednikov, obdržati dobre in samo dobre prenesti na svoje potomce, se mi zdi, da bi vsaka naslednja generacija bila boljša od prejšnje. In potem bi človeštvo skozi svoj obstoj in razplojevanje bilo boljše, ne slabše, kot je zdaj. Ja, razvoj cele civilizacije, ne, ne samo enega. Če bi vsak stremel v tem, da je boljša verzija samega sebe in delal na tem, ne sam stremel, pol se mi zdi, da bi počas skozi rodove prišli do nekega optimuma, nekih relativno normalnih ljudi. Ker zdaj se mi zdi, da večina samo upravičuje v svoje vzorce. Ker nima, vem, da se ljudje nimajo časa s tem ukvarjati, na kar morajo plačati položnice, morajo preživeti ta življenje, ampak glih to je paradoks tega. Ker večina ljudi se reče, jebi ga, jaz sem tak. Jaz ne morem iz svoje kože. A si kdaj probal iti svoje kože? In to je najboljše opravičilo za to, da si tak, recimo. Pa zdaj ne bom naštel nekih tako primerov, ampak imaš od banalnih do težkih stvari, ki reče, le, jaz sem tak, jaz se ne morem spremeniti. Ne, ljudje, ba je se lahko spremenijo, sploh, kaj jih zadane nek rak ali pa boh ne dej, nek tak preseg življenja, pol si vzamejo čas, ko si postavljen pred dejstvo, pol se lahko spremeniš, dokler pa pičeš ta svoj life, pa praviš, da se ne moreš. Ja, mogoče takrat nisi ready, da bi se spremenil, ne? Ker če ti verjamaš, da ali pa če ne želiš si spremeniti, ali pa tako, kaj si rekel, opravičuješ svojo verzijo trenutno, pol nisi pripravljen, ne? Zdaj pa life te z bolečino nekako pritiska v to, da bi se bilo dobro spremeniti. Ne? A veš, konstantno ti daje signale čez bolečino, veš, neurejene odnose imaš, kregaš se doma, piješ, otroci trpijo zaradi tega. To je vse bolečina, ki jo tvoja psiha mora sprocesirati. Ne? Zdaj je ta bolečina dost velika, da te potisne v to, da rečeš, zdaj bi pa jaz nekaj spremenil, ne, in moj oče je imel ta primer, kaj on meni razlagal, kako je nehal pit, ne. To je bilo meni, mislim, tako neverjetno mi je bilo, ne. Je rekel, a veš, to je tako 20 let, 30 let pitja, pa ni bil ready, da se spremeni, pa so bile bolečine verjetno, do nas, do njega, vsi smo bili v bolečinah, ne, tako ni bil ready. Pa je bila pa neka situacija, ki je rekel, sedel sem na klopci pred železniško tistimi teri in nisem več imel treh možnosti, ne? Ker tri možnosti so bile vedno naprej tako, kot je do zdaj bilo, se pravi živim in pijem, ali se ubijem, ali pa neham pit. To so tri možnosti. In ko je ta zginila naprej tako, kot je bilo, takrat je prišlo do spremembe, ne? In potem bile dve možnosti. In slučajno se je izbral pač, da bo nehal, ne. Ampak tako, jaz zelo tako, ne vem, probam biti nekak razumevajoč, kakor se da do ljudi, kaj jaz nisem v njihovi poziciji, ne. Tudi in, jaz. Ja, in to je ful, težko je razumeti, ne. Težko je razumeti, pa ne, da jaz te ljudi obsojam. Jaz bi reč enkrat podaril, da jaz govorim samo za svoj primer specifično in samo o tem upam trditi in biti pameten. Ker vsakdo, tako sem prej rekel, vzorci so v bistvu ne samo travme, ampak način življenja, ki je lahko pozitiven ali pa slab, ki ga oblikuje tega posameznika, ampak za vsakega posameznika so njegovi problemi največji.
Ja, center vesolja si, zase. Tako, tvoj problem je za tebe največji, zato nočem pametvati o drugih, zato sem učil svojo temo. Recimo, če jaz pa po svojemu očetu povem, on je skozi govoril, kakor vsi Švedi, torej naši Balkanci. Iz kje pa se je tvoja familija? Sem. Moja fotar je iz, recimo, da relativno bliz Banja Luke. Aha, Bosna. Bosna, mame je pa iz Like, se pravi, to je pa ta hrvaški del, ki je bil poseljen v Srbiji. A, ok. On je skozi govoril, ja, od svog brata nisem dobil ništa osim šamara. Kar, starejšega brata. Starejšega brata, kar pomeni, če kdo slučajno ne razume, da v življenju ni dobil ničesar razen pleske od svojega brata. In jaz sem mislil, da on pretirava, ker je on skozi vse napihoval pa karikiral in ko sem spoznal še vse njegove sorodnike, moje tete, brate, strice, nečake in tako smo zvedeli, da je ta stric bil sadist. In da je on te ljudi, te svojo rodbino, ko se je napil, pošiljal bose v sneg in jih nagovarjal, da se šamarajo med sabo. In dejansko v tem užival, kar pomeni, da je to sadist. Ja, ja. In šele pol je meni kapljeno, fuck, to je bilo vse res. Da skrajšam. Ne rabiš. On je bil, se pravi, njegov stric bil alkoholik in sadist, torej fizično obračunal. In moj fater je naredil tak napredek, da ni pil, pa ni bil nasilen. Ta vzorc je razbil. Hvala mu. Ampak je pa bil zaradi tega posledično večino življenja depresiven. Pa tudi samo morila na čas. In zdaj, on je non-stop ponavljal, ja nisem pil in ja vas nisem tukaj. Kakor da on je naredil velik. In za njega je naredil velik. Za mene, za bitjece in za vsako bitjece, ki se uredi, pa ti rabiš vse pogoje optimalne in najboljše, da se razviješ v eno čutečo in intelektualno dojemajočo se osebo. Recimo, jaz, to, kar sem prej omenil, da sem imel kronično pomankanje, me fater je vmes bil brezposelen, 9 let, potem, ko se jugo sem osvojil in je bil doma. Več manj časa, ni mogel dobiti službe, pa tudi ni hotel vzeti vsake službe, ker je pred vojno bil carinik in potle mu ni bila vsaka primerna njegova stvar, ampak 9 let je bil doma v depri. In jaz, ko sem te stvari šel za nazaj česat, sem zvedel, da se pravi, jaz bi od svojega očeta mogel dobiti neke smernice za življenje, neko pozitivo, neke nauke, kako se boriti z življenjem in ga prijeti za roge. Medtem pa sem jaz njega gledal, kako se bori z mislijo, a bi živel, a ne bi živel. In medtem, ko bi men posvečal pozornost, se je v bistvu badal sam sabo in jaz sem mu nekako bil odveč, ker se je on svojimi demoni dajel. In torej je to mali otrok, ki maha za pozornost nekje v kotu. Glejte me, glejte me, jaz sem tudi kle. Years later sem našel v bistvu kanal, outlet, kako, outlet, kako se tle prazant, oziroma dobiti neko pozornost, ampak sem kmalo gotovo, da me to nikoli ne bo v bistvu osrečil, ker ta moj kompleks ni pozdravljen in ne bo pozdravljen na ta način. Zapravo, moja mentalno je v redu, ampak tudi samo ego napihne od te lajki, pa kaj greš spat, si še zmer sam pa nesrečen. In skozi razne prijeme, takšne in drugačne, sem se pol spoprijel s tem problemom, tudi midva se predebetirala te stvari, preden je umrl, sem uspel povedati in mi se zdi, da tudi ena poglavitnih stvari pri razbijanju teh vzorcev je, da se soočaš z izvorom svojih problemov. In ni moj fater bil kriv za to, da sem jaz tak bil pa posledično upleten in jaz sem se hotel z njim pogovarjati, ker on je mene recimo klical divljak, ko sem bil majhen. Ampak ne pred samo ni samo men tako rekel, ampak je vsem govoril, on je divljak, divljak je ovo, divljak je ono. Sprav, jaz sem bil dosti hiperaktiven pa ekstrovertiran in on ni znal to krotiti in je mene poimenoval divljak. In mene ta karakterizacija bolela, ker, razumeš, ni glih pozitivna, ni piki, a veš, ali pa naš, ne vem, smoki, ampak je divljak. In pol, skozi vsa leta sem bil jezen njega, ker sem se mislil, pa ti si me tazga naredil, človek, Boži.
ti si pustil tega otroka samega tam v kotu in posledično sem ratal tako, kakšen sem in ti si posledično kriv za to in ti mi še brendiraš v neki tazga in se mi še rugaš na en način. In mene je to skozi življenje zelo bolelo in sem pol se odločil, da bom to stvar skomuniciral z njim, ker se zavedam, da živimo samo enkrat in najslabše bi mi bilo, da on gre na drug svet, jaz pa nosim še vse te demone in si pol rečem, pizdari, jaj, kvamo nisem to rekel. Pa ne, da bi mu to naprej vrgo, ampak zakaj nisem to z njim skomuniciral, dokaj še bil še živ. In pol sem se odločil in sem to šel narediti. In ko sem to naredil, se mi zdi, da sem odvrgal en ogromen ruzak v svojemu lajfu. Nisem se s tem pozdravil, ampak lažje mi je bilo živeti. Ker sem mu povedal, pa so solze tekle, pa kakorkoli hotel sem sam to dati ven in je rekel, jebi ga, sine, jaz sem dal, ker sem lahko. Jaz sem rekel, ok, razumem te, ne obsojam te, sam hotel sem te povedal, če te zanimal, zakva sem divljak, zdaj veš, zakva sem divljak. In pol sva si dala tako karmično in še kakšno roko fizično. Ana. Ja, mislim, to, kar je rekel, ne, jaz sem dal, kar sem lahko, ne. To je res resnica, ne. Ja. Vsak, dostkrat rečem, ne, vsak dela po svojih najboljših močeh, ne, tisti trenutek. To ne pomeni, da ne more biti boljši naslednji dan ali pa naslednji leta, ne. Ampak tako, v tistem trenutku, če to razumeš, da ljudje okoli tebe delajo po svojih najboljših močeh, zelo težko nosiš jezo sabo, do ljudi, ja. Če to razumeš, ne. In eto, jaz sem se na tak način jeze osvobodil, ker to sem ti prejekl v moji posti včasih 9 let nazaj, ful ene jeze, pa tudi ljudje, ki so me takrat poznali, več cinizma, več, bolj sem nosil to neko jedkost, kislo vseb, ja. Ker sem se jo pojel osoglih s takimi stvarmi. Pa ne, da sem zdaj že super bitje, veliko je še za delati vsak dan, lahko človek dela na sebi, ampak saj ta neka zagrenjenost me je zapustila. Saj na čase še pride ven iz mene, ampak ne v takom obsegu. In no, to sem hotel reči, da na takih stvarih se mi zdi, da je treba delati. No, če človek želi biti boljša verzija samega sebe, najboljša, se mi zdi, da je far-fetched.